Ja, jaz se vedno rad odzovem akcijam, kot so te, posebno, če imajo še dobrodelno noto, še toliko krajš. Zavedam se, da smo tudi športniki tisti, ki lahko nekaj vrnemo in najmanj, kar lahko storimo, je z našo pojavnostjo, sodelovanje v takih akcijah in zelo podpiram akcije, kot je ta, delam dobro. Posebej, če je to sodelovanje z podjetji oziroma partneri, ki nas podpirajo tudi na športni poti, v tem primeru Mrkat. Kot otrok sem bil član gasilskega, prostovoljnega gasilskega društva, potem je to zamrlo zaradi športne karere, ampak zavedam se njihove prisotnosti, posebej v teh časih, ko nas pestijo naravne ujme in kjer so gasilci nepogrešljiv člen, ko se to vse skupaj rešuje in normalno si zaslužijo vsakršno podporo, prav tako kot tudi ostala društva. Mrkator je morda najpogosteje pri roki, no, tako da se kar pogosto zgodi, da zaidem v te trgovske centre oziroma trgovino. Zame je pomembno oboje, predvsem pa to, da ne izgubim veliko časa, ko grem v neko trgovino, tako da poskušam čim prej dobiti tisto, po kar sem prišel in normalno z dobrim odnosom, tako da vse to pa mislim, da tukaj je prisotno.